koliko ene krame nam hočejo prodati. Pa se imajo tudi kakšne lepe stvari, no. Naslednji artikel. Dve otroški igrači Action Mana. Izklicna cena 100 evrov. Action Man, original. Ej, to je moje otroštvo. Imamo 100 evrov? 100 evrov. Imamo mogoče 125 evrov. 125 evrov za gospod. Dak do 150? 150 imamo. Imamo 175 evrov? Imamo 175. Da mogoče kdo 200 evrov? Kjer norc bo dal 175 evrov za neke plastične igračke? Ti ljudje so pa res norci. 200 evrov imamo. Ima kdo željo, da 225 evrov za te igrači. 225 za gospod. Mogoče 240 kdo? 240 za gospoda. 250? Imamo 250. Mogoče tak do 260? 260 evrov. 270? Ja? Ne? 260 prvič? Drugič? Prodano, gospoda številka, 25 za 260 evrov. 25? Čekaj, a ni to najna številka? Kaj? Najna? 25. Pojma nima.